Prejšnjič, na kmalu. Ne. Kaj bo kmalu? Ne. In sedaj, zadnji del trilogije. Meni se zdi, da se bo kmalu nekaj zgodil. Jaz se upam, da bom kmalu diplomiral. Jaz bom kmalu šel na Madagaskar. Jaz se bom kmalu poročil. Jaz bom kmalu ostal brez cimrov. No, ljudje, vidite? Zato pa je zdaj že skrajen cajt, da naredimo še ta zadnjo fešto. Ja, nek tacga, ne, je bilo želani, ne? Ja, in to je bil žur dveh sob. Pa ne katerihkoli sob. Sob 208 in 209. Ja, kaj pa bo to? Na otočcu. Dobro, pač v sobi 208 in 209, ne? Ja, kaj ko pa nas bo? Ja, ene 5-10 tisoč. No ja, v resnici tukaj, koliko vas bo prišlo. A tu bo hmale? Kmalu. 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 Mega zakon špon, cool. Best. V torek, 18. junija 2013 ob 20:30 zvečer. V sobi 208 in 209 študentskega doma Vincenci. Nastopili bodo Midva, Bon Jovi, Bigfoot Mama, Siddhartha, Zmelkov in mnogi drugi. Pač na YouTube bomo malo zavrteli njihove komade. Pred uporabo natančno preglejte vabilo. Če ga ne razumete ali mislite, da ste ga prejeli po pomoti, se posvetujte z zobozdravnikom, fizioterapeutom, fizikom ali kemijskim inženirjem.